Tako kot vsako leto je tudi letos Kamnik obiskal Sveti Miklavž. Z neba se je spustil po malograjskem pobočju. Otroci so ga že nestrpno čakali. Še prej pa so člani kulturnega društva dr. Franceta Steleta pripravili poučno igrico. Nastopili so seveda tudi angelčki iz nebes. Iz pekla pa so prišli tudi grozni parkli. Vse bi pomešal med sabo. Potem bi mi Klav Pato prinesel pučke in bi tam pa puške. Samo dve črki bi spremenil, pa bi šlo. Pučka, puška. To bi se otroci jedili. Meni pa je... Kmalu je prišel tudi Sveti Miklavž. Sveti Miklavž prav počasi prihaja. Spali so dolgo prijazno na maha. Enkrat na leto Miklavž je med nami. In komaj čakamo, da nas pozdravi. Prisrčno pozdravljeni v tem lepem večeru. Joj, joj. Skoraj ne morem verjeti, kako hitro je minilo to leto. Praznujmo skupaj praznik Svetega Miklavža, svetnika, ki oznanja dobroto.